Potovanja, ker tako eno tretjino vozili smo se bolj kot ne cel dan. Zdaj bo ura malo 10:04, tako da smo se v bistvu cel dan vozili. Danes pa potujemo nazaj, zdaj smo tole v hotelu čist zraven letališča in pol pa zjutr ob enih pa potujemo nazaj v Slovenijo. Včeraj, zvečer nismo v interneta v hotelu, zato en dan nisem uploadil vloga. Je pa zdaj zelo hitri internet, da mi je napisal, da bo v 7 minutah na YouTube. Tak da. Ura je 10:01. Local time in New Delhi. Pa... Zdaj smo začeli potovati. Potem za treh imamo letalo, mi smo 5 minut do letališča, ura je 1 zjutr. Zdaj nas ne bi prišel naš driver, brat ne ima, on je pa nas skozi vozil. Naš driver skozi cel trip in je bo res ga fajn spoznati. Ima svojo družino and 3 kids that he will understand because he will watch this video. I say hello to your family, Vinod. Ura je 2:03 in končno se boarding gate se je off, no. Tak da malo še pa bomo na letalo, pa gremo do Dohe, pa domo v Zagreb. Hvala.
Ja si poznam. Welcome to Doha, to moja nečista. Landed at Zagreb Franjo Tuman Airport, where the local time is 54 minutes past 10 in the morning and the outside temperature is 12 degrees Celsius. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been turned off. V Zagreb, zdaj pa še naprej doma, do Slovenije, bomo doma. Ene 15 ur, 14 ur smo že na poti. Ok, to je bilo to za tale vlog. Tretji vlog je bil pozn, verjetno tisti, ki ste me spremljali, jaz skozi celo potovanje ste opazili, da bi mogel zadnji vlog dati na YouTube že kakšne 5 dni nazaj. In imam tudi razlog za to. Ko sem prišel iz Indije domov, sem bil čist jetlagan, pa še zdaj se ne bo čutim dobro, ker nekaj sem pobral tam, nijem pojma kaj. Ne bo čutim se res najboljš. Pa še šola je bila, ker jaz za montažo teh videov uporabljam tam 3 do 6 ur, odvisno, kako se potrudim, ker v Indiji smo imeli zelo veliko časa, ker smo veliko potovali in sem po kombiju monteral te vloge, med šolo pa nisem imel, zato ko sem prišel domov, sem zmonteral en vlog, pa tega sem začel in tega v tem tednu nisem nikoli dokončal, ker ko sem prišel iz Indije, sem bil 2 dni v šoli, še manj kot 2 dni, v bistvu ponedeljek nisem šel v šolo, ker sem se slabo počutil, v torek sem šel v šolo, v sredo ob 1 zjutraj, ne, ob sredo ob 2 zjutraj sem mogel pa že ostati nit naprej, ker sem šel v München za 2 dni in danes sem prvi dan že spet iz Münchna in v München nisem mogel monterati vloga in zdaj sem monteral tale vlog in zdaj danes je petek, v četrtek, včeraj zvečer sem prišel domov iz Münchna in zdaj sem se odločil, da bi bil že čas, da nekaj naredim, da zaključim tole potovanje po Indiji. Verjetno se sprašujete, če ste me res spremljali na tej poti, pa če vam je bilo všeč, verjetno vas ni ogromno, ampak če vam je bil, verjetno se sprašujete, če vam je bilo toto potovanje všeč, če bom mi še dal vlogo. Vlog bom še 100% zato, ko mi je zelo všeč delanje in montiranje video vsak dan, ampak zdaj me šolo res nimam časa, da bi vsak dan delal vloge in jih monteral. Tudi lahko jih bi delal enkrat na teden, ampak to je preveč commitment za mene, zaradi tega, ker ne mrej, da se mi ne da, ampak delal bom vloge, kadar mi je do njih, da bi delal.
ker ob šoli tudi ne delam samo v šoli, tudi snemam, sem da večje produkcije, ki jih lahko vidite, link od dola na moje spletni strani, če vas zanima, delam tudi bolj commercial work pa tako. Pa še zdaj sem začel delati na večjih filmih, no. To bom tudi verjetno naredil kak behind the scenes vlog, če vas zanima. Kdaj bom naslednjič vlogo. Nove vlogi pridejo kmalu. Vam 100% konektiram, da bo hitro, bo en teden že spet, ko bom vlogal vsak dan in bo tudi zelo zanimivo. Do takrat, preč, se vidimo v naslednjem vlogu.